Predstavimo vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2017, 165 tisoč, povoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec brez znakov korozije, prema zadaj levo, vzmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno, prav tako na desni, prema vzmeter blažilnik, vse odličnem stanju. Rezervar za gorivo je nepoškodovan, zaščita podvozja na levi in na desni je nepoškodovana. Spredje levo, roka, mašeta, končniki ter vzmetenje, vse odlično hranjena, prav tako na desni, roka, mašeta, končniki ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Zaščita spredaj in nepoškodovana. Odbijač spredaj je brez poškodb in brez prask. Platišče spredaj levo je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2023, 7,4 mm profila. Prag vozila na levi je nepoškodovan, platišče zadej levo je brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2017, 4,8 mm profila, odbijač zadej je nepoškodovan, vozilo ima nameščeno tudi vlečno napravo, platišče zadej desno je brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021, 5 mm profila, prag vozila na desni je nepoškodovan, platišče spredje desno je brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2023, 7 mm profila.